prekapljena snijekom mlačnih kartonskih plošč. Imamo dva načina, samo lepilni bandažni trak, ki ga nalepimo in ga zapolnimo z izravnalno pogibno maso P15. Hkrati prikazujemo obdelavo mlačno-kartonskih plošč kvalitete Q1. Drug način polnjenja mlačno-kartonskih plošč je z papirnim bandažnim trakom, pri čemer moramo najprej zapolniti stik, zalepiti oziroma vtisniti bandažni trak v maso in še enkrat potegniti oziroma izravnati z P15. Prikaz obdelave mlačno-kartonskih plošč kvalitete Q1. Vidimo obdelavo v razredu Q1. Q2 je obdelava 10 do 20 cm od stika levo in desno. Nadgradnja Q2 z polno prostornim nanosom izravnalne mase Jugoin P15 v debelini cirka 1 do 2 mm. Drugi sloj izravnalne mase v debelini 2 mm, kar pomeni, da smo dobili nivo kvalitete obdelave mlačno-kartonskih plošč v razredu Q4.